Ja, taborništvo v bistvu je šola za življenje. Rod druge grupe odredov združuje več kot 30 prostovoljcev, ki se v bistvu skozi obdobje od najmlajših murnov pa do grč kalijo in ustvarjajo v bistvu boljši svet. Pri tem pa pač pridobivajo vrednote in postajajo boljši posameznik. Mi pač pravimo, da je taborništvo neka protiutež v bistvu današnjemu hitremu življenju v mestu in na ta način dejansko spodbujamo mlade, da se vračajo k nekim vrednotam, kot so narava, prijateljstvo, pozitivno gledanje na družbo in na ta način mislim, da mesto Celje v bistvu z društvom tabornikom tudi ogromno pridobiva zato, ker pač se mladi udejstvujejo taborništva v Celju, saj štejemo več kot 130 članov.